Jaz pričakujem, da so danes glasovali poslanci o predčasnih volitvah. Jaz mislim, da bomo šli na predčasne volitve. Že danes zjutraj sem povedal, da se mi zdi, da bi vsakdo, ki bo vladal državi po teh volitvah, ki ne bi predlagal enakih ukrepov, kot smo jih mi, se pravi pokojninske reforme in drugih, da volilcem ne bo povedal, kaj v tej državi treba narediti. Vladavina SDA je najverjetneje konec ali ne? Računate na kakšen resen rezultat na volitvah? No, zdaj to bo pokazala kampanja. Jaz mislim, da bo zdaj ljudje, ko se je ta pritisk v tem, kako so bili nezadovoljni z vlado, sprostil pa, da bojo začeli poslušati, kaj kdo govori. Kakšne so možnosti, da se v SD-ju premislite in da vendarle podprete mandatarja? Še 7 dni je časa, da predlaga neka stranka mandatarja. Stojite trdno za pahorjem ali je možnost, da podprete koga drugega? No, če mene vprašate, potem jaz mislim, da SD ne bo podpirala kakšen drugih kandidatov. So vendarle tle poslanci, vendar mislim, da je stranka tukaj kar enotna. Hvala.